18. Giovanni, Bresadola, Italija. Dve desetinki točke prednosti pred Tandejem je imel ta mladi Italijan, ki je presenetil res vse. Toda dobro se je znašel na tej skakalnici. Še enkrat mislim, da prek 200 metrov. No, tudi tole, da se je prijel za glavo, pravzaprav razumljivo, 202 metra, zaostal pa bo tako za Tandem, kot tudi za Laniškom. Italijani seveda že dolgo niso imeli vrhunskega letalca. Čekon je bil dvakrat bronast na svetovnih prvenstvih v poletih leta 92 in leta 94. Kam se bo zavihtel Bresadola? Na osmo mesto Tande, Lanišek, Ašuvald je vrstni red. Naslednji pa je na vrsti Domen Prevc. Tri desetinke točke prednosti pred Tandejem je imel. Ko bi se dajle